Berilo iz knjige Ellen White, Zdravje na dosegu roke, 16. poglavje. Molitev za bolne. Sveto pismo pravi, da moramo vsakdar moliti in se ne naveličati. Če pa je kdaj čas, ko človek čuti potrebo po molitvi, je to takrat, ko ga izdajo moči in se mu zdi, da se mu življenje izmika iz rok. Ljudje, ki so dobrega zdravja, pogosto pozabljajo na čudovito milost, ki traja dan za dnem, leto za letom, ne da bi se Bogu zahvalili za njegove darove. Toda, ko pride bolezen, se spomnijo Boga. Ko človeška moč opeša, ljudje čutijo potrebo po božanski pomoči. Naš usmiljeni Bog se nikoli ne odvrne od duše, ki ga iskreno prosi pomoči. On je naše pribežališče tako v bolezni, kakor v zdravju. Kakor se oče usmili otrok, se Gospod usmili njih, ki se ga boje. Kajti on pozna, kakšna stvar smo, spominja se, da smo prah. Nespametni za voljo pregrehe, za voljo svojih krivic so prišli v trpljenje. Vsaka hrana se je studila njihovi duši, smrtnim vratom so se približali. Tedaj so klicali Gospoda v svoje nadlogi in rešil jih je iz njihove stiske, poslal je svojo besedo in jih ozdravil in jih hotel pogina. Bog je tudi danes ravno tako pripravljen obnoviti bolnikovo zdravje, kakor takrat, ko je Sveti Duh po psalmistu govoril te besede. Kristus je tudi zdaj enako sočutni zdravnik, kakor je bil med svojo službo na svetu. V njem imamo zdravilni balzam za vsako bolezen, obnovitveno moč za vsako slabost. Njegovi današnji učenci naj ravno tako molijo za bolne, kakor so molili nekdanji. In ljudje bodo ozdravljeni, kajti molitev vere bo pomagala bolniku. Imamo moč Svetega Duha, tiho zagotovilo vere, ki se lahko sklicuje na Božje obljube. Gospodova obljuba, na bolnike bodo pokladali roke in ozdravijo, je danes ravno tako vredna zaupanja, kakor je bila v apostolskih dneh. Kaže prednosti Božjih otrok, zato bi se naša vera morala oprijeti vsega, kar vsebuje. Kristusovi služabniki so njegovo orodje in po njih želi uporabiti svojo zdravilno moč. Naša naloga je bolne in trpeče z rokami svoje vere predstaviti Bogu. Naučiti bi jih morali verovati v vzvišenega zdravnika. Zveličar želi, da spodbujamo bolne ljudi, ki živijo brez upanja in trpijo, naj se oprimejo njegove moči. Bolniška soba se lahko po veri in molitvi spremeni v Betel, to je v Božjo hišo. Zdravniki in medicinske sestre lahko s svojimi besedami in dejanji povedo tako jasno, da tega ni mogoče napačno razumeti. Bog je tukaj, da bi rešil, ne pa uničil. Kristus želi pokazati svojo navzočnost v bolniški sobi, tako da napolni srca zdravnikov in medicinskih sester s svojo blagodejno ljubeznjo. Če je ravnanje zdravstvenega osebja z bolnimi takšno, da lahko Kristus gre z njimi k bolnikovi postelji, bo to bolnega prepričalo, da je navzoč sočutni zveličar. To prepričanje pa bo samo po sebi veliko prispevalo k ozdravitvi duše in telesa. Bog usliši molitve. Kristus je dejal, če boste kaj prosili v mojem imenu, jaz bom storil. Potem je dodal, če kdo meni služi, njega počasti moj oče. Če živimo po njegovi besedi, se bo vsaka njena dragocena obljuba uresničila za nas. Ne zaslužimo si njegove milosti, toda ko se mu izročimo, nas on sprejme. Deloval bo v njih in po njih, ki hodijo za njim. Vendar samo, če živimo poslušno njegove besedi, smo lahko upravičeni do izpolnitve obljub. Psalmist pravi, če bi se bil namenil hudobnost v svojem srcu, Gospod ne bi bil slišal. Če se mu samodelno izročimo in smo mu samo polovično poslušni, se nam njegove obljube ne bodo izpolnile.
V Božji besedi imamo navodilo glede posebne molitve za okrevanje bolnih. Vendar so takšne molitve najslovesnejše dejanje, zato jih ne bi smeli opravljati brez skrbnega premisleka. V mnogih primerih molitev za ozdravljanje bolnih imenujemo vera, vendar ni nič drugega kakor domišljavost. Mnogo ljudi si nakoplje bolezen zaradi popuščanja samemu sebi. Niso živeli v skladnosti z naravnimi zakoni in načeli stroge čistosti. Drugi spet se pri jedi in pijači, oblačenju ali delu niso menili za zakone zdravja. Pogosto pregrehe povzročajo slabosti duha ali telesa. Če bi ti dosegli blagoslove zdravja, bi mnogi med njimi nadaljevali življenje brezobzirnega teptanja božjih naravnih in moralnih zakonov. Sklepali bi, če jih je Bog ozdravil v odgovor na molitev, potem smejo svobodno nadaljevati svojo nezdravo navado in se neomejeno vdajati s prijenim željam. Če bi Bog čudežno ozdravil takšne ljudi, bi jim v resnici dal potuho za greh. Zaman delamo, če učimo ljudi, naj imajo Boga za zdravnika svojih slabosti, če jih obenem ne naučimo zavreči nezdravih navad. Da bodo v odgovor na molitve lahko prejeli njegove blagoslove, morajo prenehati počenjati zlo in se naučiti delati dobro. Njihovo okolje mora biti urejeno po zdravstvenih zakonih, njihove življenjske navade pa pravilne. Živeti morajo v skladnosti z Božjimi naravnimi in moralnimi zakoni. Tistim, ki želijo molitev za obnovo svojega zdravja, je treba pojasniti, da je teptanje Božjih naravnih ali moralnih zakonov greh. Če želijo prejeti njegov blagoslov, morajo greh priznati in zanj dobiti odpuščanje. Sveto pismo nas vabi: izpovedujte torej drug drugemu grehe in molite drug za drugega, da ozdravite. Tistemu, ki prosi za molitev, je treba pojasniti nekako takole: ne moremo brati srca ali poznati skrivnosti tvojega življenja. Te poznata samo ti in Bog. Če svoje grehe obžaluješ, si jih dolžan priznati. Grehe osebne narave je treba priznati Kristusu, edinemu posredniku med Bogom in človekom. Kajti, če se pa kdo pregreši, imamo odvetnika pri očetu, pravičnega Jezusa Kristusa. Vsak greh je žalitev Boga in mu ga je treba priznati v Kristusovem imenu. Vsak javni greh je treba priznati javno. Krivdo, ki smo jo prizadeli bližnjemu, je treba poravnati s prizadetim človekom. Če je kdo, ki išče zdravja, kriv obrekovanja, če je izzval razdor v domu, v sosedstvu ali cerkvi ter povzročil odtujenost in spore, če je z napačnim ravnanjem zapeljal druge v greh, je treba to priznati pred Bogom in pred prizadetimi. Če pripoznavamo svoje grehe, je zvest in pravičen, da nam odpusti grehe in nas očisti sleherne krivice. Ko so krivice poravnane, lahko s tiho vero predstavimo potrebe bolnega Gospodu, kakor nas vodi Sveti Duh. Vsakega posameznika pozna po imenu in skrbi za vsakega, kakor da na svetu ni drugega človeka, za kogar je dal svojega ljubljenega sina. Ker je Božja ljubezen tako velika in zanesljiva, je treba bolnike spodbuditi, da mu zaupajo in da so vedri. Zaskrbljenost zase povzroča slabosti in bolezni. Če bodo premagali potrtost in žalost, bodo njihove možnosti za ozdravitev boljše, kajti Gospod upira svoje oko nanje, ki se ga boji, nanje, ki čakajo njegove milosti. V molitvi za bolne bi se morali zavedati, da ne vemo, česa naj prosimo, kakor je treba. Ne vemo, ali bodo blagoslovi, ki jih želimo, res najboljši zanje ali ne.
Zaradi tega bi morale naše molitve vsebovati naslednjo misel: Gospod, ti poznaš vsako skrivnost duše, ti poznaš te ljudi. Jezus, njihov zagovornik, je dal svoje življenje zanje. Njegova ljubezen do njih je večja, kakor bi lahko bila kdaj naša. Če je torej v tvojo slavo in v dobro trpečih, te prosimo v Jezusovem imenu, naj se jim povrne zdravje. Če pa ni tvoja volja, da ozdravijo, te prosimo, da jih tvoja milost potolaži in tvoja navzočnost podpre v njihovem trpljenju. Bog pozna konec že na začetku. Pozna srce vsakega človeka. Bere vse skrivnosti duše. Ve, ali bodo tisti, za katere molimo, zmožni zdržati skušnjave, ki bi prišle nanje, če bi živeli. Ve tudi, ali bo njihovo življenje blagoslov ali prekletstvo zanje same in za svet. To je eden od razlogov, zakaj naj bi, ko izgovarjamo svoje goreče prošnje, rekli: Toda ne moja volja, ampak tvoja se zgodi. Jezus se je z besedami podrejanja prepustil Božji modrosti in volji, ko je v vrtu Getsemani molil: Moj oče, če je mogoče, naj gre ta kelih mimo mene. In če so bile te besede primerne zanj, Božjega sina, koliko bolj bodo takšne na ustnicah omejenih in grešnih smrtnikov. Pravilno ravnanje je svoje življenje izročiti vsevednemu nebeškemu očetu in nato v popolnem zaupanju vse prepustiti njemu. Vemo, da nas Bog usliši, če ga prosimo v skladnosti z njegovo voljo. Vendar ni prav izsiljevati s svojimi prošnjami brez duha podrejanja. Naše molitve morajo biti priprošnje, ne pa zahteve. V nekaterih primerih Bog s svojo božansko močjo odločno obnovi zdravje. Vendar ne ozdravijo vsi bolniki. Bog dovoli, da mnogi zaspijo v Jezusu. Janezu je bilo na otoku Patmosu naročeno zapisati: Blagor mrtvim, ki umrjejo v Gospodu od sedaj. Da, pravi duh, odpočijejo se naj od svojega truda, zakaj njihova dela gredo za njimi. Iz tega vidimo, da na osnovi tega, če se komu zdravje ne povrne, ne smemo sklepati, da ima pomanjkljivo vero. Vsi si želimo takojšnje in neposredne odgovore na svoje molitve in smo v skušnjavi, da bi se razočarali, ko odgovor zamuja ali pride v nepričakovani obliki. Toda Bog je premoder in predober, da bi odgovoril na vse naše molitve v trenutku in tako, kakor mi želimo. Več in bolje bo naredil za nas, kakor če bi izpolnil vse naše želje. In ker lahko zaupamo njegovi modrosti in ljubezni, ga ne bi smeli prositi, naj ustreže naši volji, temveč bi si morali prizadevati spoznati in izpolniti njegov namen. Naše želje in koristi se morajo podrediti njegovi volji. Izkušnje, ki preizkušajo našo vero, so za naše dobro. Po njih se pokaže, ali je naša vera resnična in iskrena, ter ali se zanaša samo na Božjo besedo, ali pa je odvisna od okoliščin, negotova in spremenljiva. Vera se krepi z deli. Dovoliti moramo, da potrpežljivost opravi svoje popolno delo in se zavedati, da v Svetem pismu obstajajo dragocene obljube zanje, ki čakajo na Gospoda. Teh načel ne razumejo vsi. Mnogi, ki prosijo za Gospodovo milost ozdravitve, menijo, da morajo na svoje molitve dobiti neposredni in takojšnji odgovor, sicer je njihova vera pomanjkljiva. Iz teh razlogov je treba oslabljenim zaradi bolezni modro svetovati, da naj razsodno ravnajo.
Ne smemo omalovaževati svojih dolžnosti do prijateljev, ki jih bodo morda preživeli, ali zanemariti uporabe naravnih sredstev za obnovo zdravja. Pogosto se tukaj skriva nevarna zmota. Nekateri si zaradi prepričanja, da bodo v odgovor na molitev ozdravljeni, ne upajo narediti ničesar, kar bi bilo videti kot pomanjkanje vere. Vendar ne bi smeli zanemariti urejanja svojih zadev tako, kakor bi želeli to narediti, če bi pričakovali, da jih bo pobrala smrt. Niti se ne bi smeli bati izgovoriti spodbudnih besed ali nasvetov, ki bi jih ob uri ločitve želeli povedati svojim dragim. Ljudje, ki v molitvi prosijo za zdravje, ne bi smeli omalovaževati zdravil, ki so jim na voljo. Ne zatajimo vere, če uporabimo zdravila, ki jih je Bog zagotovil, da lajšajo bolečine in pomagajo naravi pri njenem delu obnove zdravja. Tudi ni zanikanje vere, če sodelujemo z Bogom in si zagotovimo razmere, ki bodo najbolj pripomogle k ozdravitvi. Bog nam je omogočil spoznati življenjske zakone. To znanje nam je na voljo za uporabo. Za obnovo zdravja bi morali uporabiti vsa sredstva, izkoristiti vse možne prednosti in ravnati v skladnosti z naravnimi zakoni. Ko smo molili za ozdravitev bolnih, si lahko prizadevamo z vsemi močmi in smo hvaležni Bogu, da imamo priložnost sodelovati z njim ter ga prosimo, naj blagoslovi sredstva, ki jih je on sam zagotovil. Božja beseda podpira uporabo zdravilnih sredstev. Izraelov kralj Ezekija je bil bolan in Božji prerok mu je prišel povedati, da bo umrl. Zato je jokal pred Gospodom, on pa je uslišal svojega služabnika ter mu poslal sporočilo, da njegovemu življenju dodaja še 15 let. Seveda bi lahko ena sama Božja beseda v trenutku ozdravila Ezekija, vendar so bila dana posebna navodila. Naj vzame jo gručo smokev in jo polože na ulje in ozdravi. Ob neki priložnosti je Kristus namazal oči slepega človeka z ilovico in mu naročil: pojdi, umi se v kopeli Siloamu. Odide torej in se umije, ter se vrne z vidom. Ozdravitev bi bila lahko opravljena samo z močjo vzvišenega zdravnika. Kristus pa je vendar uporabil to preprosto naravno sredstvo. Ni izbral zdravljenja z umetnimi zdravili, podoprl pa je uporabo preprostega in naravnega zdravila. Po molitvi za ozdravitev nikar ne izgubimo vere v Boga, ne glede na to, kakšen je izid. Če smo poklicani doživeti izgubo ljubljene osebe, sprejmimo grenki kelih in se zavedajmo, da nam ga k ustnicam prinaša očetova roka. Če pa je zdravje obnovljeno, ne smemo pozabiti, da je ozdravljenec, ki je prejel milost, dobil novo obveznost do stvarnika. Ko je Jezus očistil 10 gobavcev, se je vrnil samo eden in se mu zahvalil. Nihče med nami naj ne bo kakor lahkomiselnih 9, katerih srca ni ganila Božja milost. Vsak dober dar in vsako popolno darilo je od zgoraj in prihaja od očeta luči, pri katerem ni spremembe ali sence zaradi obračanja svetil.